Zaupanje je temelj vsakega odnosa, v družini, z otroki, vnučki. In je temelj odnosov v državi. Uspešno državo lahko zgradimo, če zaupamo v ustvarjalnost in ji tudi damo priložnost. Nenehno zadolževanje, dviganje davkov, življenje na račun prihodnjih generacij ni prava pot. Slovenija zmore več. To smo dokazali, ko je Slovenska demokratska stranka vodila državo in smo zabeležili najvišjo gospodarsko rast in najmanjšo brezposelnost v zgodovini. Takrat smo kot prva nova članica prevzeli evro, vodili 500 milijard Evropsko unijo in se tako z velikimi koraki približali poprečju razvitosti Evropske unije. Moj program je gospodarsko in socialno uspešna Slovenija, ki ustvarja nova delovna mesta in ki troši toliko, kot ustvari, ki varuje okolje, naravne vire ter omogoča zdravo, kulturno in duhovno bogato življenje vsem. Uspešna Slovenija je Slovenija enakih možnosti za vse, brez privilegijev, kjer smo vsi enaki pred zakonom in kjer pravna država ne preganja drugače mislečih. Moj cilj je, da Slovenija postane pravična domovina vseh, ki v njej živimo in ki jo imamo radi. Skupaj lahko to dosežemo. Zaupanje v prave rešitve bo spremenilo Slovenijo na bolje.